V stranki Zares nova politika veliko razpravljamo o kratkoročnih in dolgoročnih ciljih, ki jih želimo doseči, o naši viziji in vrednotah, ki jim bomo sledili, saj smo prepričani, da je nova politika uspešna le ob jasni viziji in poslanstvu. Naše poslanstvo je narediti državo čim bolj prijazno državljankam in državljanom, tudi na področju socialne politike. Nova politika temelji na načelu enakih možnosti. Krepitev demokratičnih procesov pomeni transparentnost v delovanju javnih inštitucij, možnost soudeležbe pri oblikovanju politik in ukrepov strani javnosti. Sredstvo izenačevanja možnosti pa niso inštitucije, posebne šole, posebna delovna mesta in podobno. Veliko bolj pomembno je, da splošna načela enakopravnosti in enakih možnosti, ki so zapisana v ustavi in mednarodnih dokumentih, postanejo pravice, ki se uresničujejo tudi v praksi. Prepričani smo, da mora družba temeljiti na solidarnosti in vzajemnosti ter na pravnih, enakopravnih in pravičnih temeljih. Pogoj za krepitev socialne države je ustvarjanje ugodnih pogojev za ekonomsko-gospodarsko rast, ki se mora izražati in udejanjati v kakovost življenja vseh državljank in državljanov, še posebno tistih najbolj ranljivih ali šibkih skupin prebivalstva. V tem smislu se zavzemamo za vzpostavitev ukrepov proti preprečevanju vse večjega razslojevanja prebivalstva. Stremimo k večjim premikom na področju uvajanja večje aktivacije in participacije državljank in državljanov pri oblikovanju politik. Obstoječi sistem socialnih transferjev, ki je rezultat dolgih let reševanja parcialnih problemov, je zelo zapleten in nepregleden, zato je modernizacija sistema nujna. Potrebno je vzpostaviti vsaj enotno vstopno točko za pridobivanje vseh socialnih transferjev in urediti pravno podlago za enotno evidenco prejemkov, kar bo omogočilo preglednost nad socialnimi transferji vseh vrst. Menimo, da morajo postati koncept urejanja socialnih transferjev enakopravnost, antidiskriminacija in individualizacija. Le-ti pa morajo temeljiti na posameznikih in ne na gospodinjstvih. Dolgoročno gledano se nagibamo k uvedbi univerzalnega temeljnega dohodka, s katerim bi redefinirali množico transferjev. Glede na vse večje tveganje revščine v naši družbi menimo, da lahko le redni dohodki zaščitijo prebivalstvo pred revščino in socialno izključenostjo. Pod univerzalnim temeljnim dohodkom razumemo dohodek, ki ga država v enotni višini in v rednih presledkih izplačuje vsakemu članu družbe. Predstavlja stalen dohodek, ki ga država brezpogojno izplačuje vsem svojim prebivalcem, ne glede na njegov socialni ali materialni položaj, ter brez kakršnihkoli pogojev in omejitev, neodvisno od drugih dohodkov, zaposlitve, premoženja, družinske situacije, pripravljenosti sprejeti ponujeno delo ali kakršnihkoli drugih podobnih pogojev. Univerzalni temeljni dohodek razumemo kot generični pojem, zato je potrebno razmišljati o njegovih različnih izpeljankah. Pri ideji univerzalnega temeljnega dohodka ne gre zgolj za predlog administrativnega ukrepa. Nekateri njegovi zagovorniki vztrajajo, da šele njegova uvedba zagotavlja doseganje temeljnega cilja demokratične družbene ureditve in sicer dejanske svobode za vse člane družbe. Drugi v njem vidijo logični korektiv, kjer letni proizvod nacionalnega gospodarstva ni več le plod aktivnosti posameznikov in njihove lastnine, temveč je v veliki meri odvisen od družbenih interakcij, sporazumov, institucionaliziranega kapitala in mora kot tak biti na razpolago vsem. Univerzalni temeljni dohodek bi deloval kot orodje družbene pravičnosti. Priskrbel bi materialna sredstva, ki jih ljudje potrebujemo za doseganje svojih ciljev in tako širil dejansko svobodo za vse, ki temelji na zagotavljanju varnosti. Razprava o konceptu univerzalnega temeljnega dohodka torej neizbežno odpira širša vprašanja, ki bistveno posegajo v temelje sodobne družbe in države blaginje. Zato se bomo v stranki Zares maksimalno angažirali, da bomo dobili odgovore na vprašanja o koristnosti, izvedljivosti in pravičnosti univerzalnega temeljnega dohodka, ki za nas v tem trenutku predstavlja vrednoto, ki želimo slediti na dolgi rok.